kolega Goloviš, sicer ni odprl neke nove dileme, o kateri ne bi bilo govora že več časa. Sama sem že pred enim tednom zelo jasno povedala, da menim, da se je pač treba boriti do konca, ampak če vsebine ne grejo skozi, potem bomo vsi skupaj mogli si reči, očitno nismo prava ekipa in se omakniti. Tako mislim še danes. Malo sem začudena nad tem splošnim stanjem slovenske politike, ko se vsi samo bežijo. Nihče se več ni pripravljen boriti. Mi punce se pač borimo do konca in v LDS se bomo borili do konca za tisto, kar verjamemo, v ideje, za katere smo delali te dve leti. In pokojninska reforma je gotovo tak projekt, za katerega se je treba boriti do konca. Zakaj? Zato, ker prinaša dobro za ljudi v tej državi, ker prinaša dobro za to državo, ker omogoča, da bomo imeli pokojnine, ker omogoča, da bo ta družba stabilna in neka resna politika se mora boriti za dobre stvari. Če seveda se izkaže, da ne uspemo prepričati ljudi, da je mogoče ta slab imidž, ki ga ima ta vlada, tako močen, da ne odtehta tako dobre reforme, potem ni nobene dileme in nobenega zadržka, treba se bo umakniti, dati prostor drugemu, da opravlja to delo na mesto nas. Jaz sem sama že večkrat povedala, že nekaj dni to govorim, da smo mi odprti za vse možne načine presekanja te blokade, če se bo res izkazalo, da je nepremostljiva, ali so to predčasne volitve, ali to, da se gre iskat novega mandatarja v parlament, ali karkoli drugega je pač možno. Vemo, da so vsi te postopki sicer zelo zahtevni. Naša ustava je tako narejena, da nekako varuje zatečeno stanje, ne pa omogoča spremembe, ampak pogoj za to, da do teh sprememb pride, je seveda, da se tako odločimo vsi, predvsem, da se tako odloči tudi vodilna stranka in verjamem, da je tudi pri njih ta razmislek, da če pade tudi ta mejnik, ki so si ga sami postavili za tako pomembnega, da bomo ta razmislek lahko naredili. Predčasne volitve v Sloveniji so mogoče. Več načinov je, kako se do njih pride. V vsakem primeru pa imajo končno besedo o tem, ali bomo imeli predčasne volitve ali ne, poslanci in poslanke. Seveda je večinoma predsednik vlade tisti, ki lahko sproži ta proces odločanja o tem, ali bomo imeli predčasne volitve ali ne, ampak končno odločitev pa sprejema državni zbor. Naš glavni problem glede volitev vlade je drugje. Je namreč v tem, da ministre voli državni zbor. To je neobičajno, ta ureditev je prišla v našo ustavo 5 pred 12, tik predno je pravzaprav ustavodajalec v teh ustavnih spremembah odločal in tu pa je lahko težava, ker se lahko zgodi, da recimo mi imamo predsednika vlade, pa nimamo ministrov, zato ker državni zbor o tem posebej odloča.